Hej, krompirčki moji, dobrodošli na mojem kanalu, sem Špela, prehranske svetovalka za celostno rastlinsko prehrano in danes bomo govorili o tem, zakaj bi jaz za vodenje države volila zgolj in samo podjetnika. Da se razumemo, zakaj delam spet politični video, zaradi tega, ker vemo, kakšne stvari so se nam dogajale v Sloveniji zadnje dve leti, imeli smo zapiranja, imeli smo nelogične ukrepe za zajezitev pandemije, ki mogoče to sploh ni bila, skratka, veliko enih čudnih zadev se je dogajalo. In zaradi tega sem se začela bolj zanimati v politiko in sem ugotovila, da če se v politiko aktivno ne vključim, potem tiho podpiram to, kar se zdaj dogaja. Od korupcije do dajanja denarja, javnega denarja, našega denarja v napačne roke. In tega sem se tudi najbolj zavedala, ko sem imela svojo podjetniško pot, ko sem imela odprt SP in v bistvu sem videla, kakšen ogromen delež denarja odteka državi in seveda me je zanimalo, kaj se s tem denarjem dogaja. In potem, ko sem videla, kaj se s tem denarjem dogaja, sem bila ogorčena. Ogorčena sem bila zaradi tega, ker sem videla, da denar gre v projekte oziroma v ljudi, kateri si mogoče tega ne zaslužijo, po drugi strani pa stagnirajo projekti, ki bi se mogli, v katere bi se mogli investirati in sem rekla, če bom že, bom rekla, državljanka te države, potem se moram pozanimati, kdo me bo pri tem vodil in jaz sem se začela zanimati. In kar sem ugotovila v tem obdobju, ko sem se začela zanimati, je, da jaz enostavno zaupanje lahko podam samo nekomu, ki zna voditi podjetje. In to svoje podjetje, ki ga je iz nule sam naredil, ne neko podjetje, na katerega je bil nastavljen kot direktor, ko je že imelo ne vem koliko zaposlenih, v neko podjetje, ki je deloma v državni lasti in se lahko dokapitalizira, če slabo gre, ampak ne. Nekdo, ki je vodil in ustanovil privatno podjetje od začetka do konca. In vam bom razložila to na eni zgodbi oziroma na dveh zgodbah. Jaz imam, moj starata je podjetnik že, ne vem koliko, zadnjih 60 let mogoče ali še več, praktično od samega začetka in on je kovač, ne. In on, kako je on začel svojo podjetniško pot? Ni imel nobenega denarja, zato je zbiral staro železo in iz tega delal izdelke, ampak je delal dobre izdelke. In kako jih je tržil? V bistvu, njegovo vodilo je vedno bilo izboljšati življenje ljudem. In vedno, kadar je delal svoje izume, je v bistvu črpal navdih iz tega. Videl je, da se ljudem nekaj dogaja, da recimo vlačijo drva iz gozda in da se škripci pokvarijo. In si je on dal recimo za cilj, da bo ustvaril tak škripec, da bo šlo kolejko ne vem koliko drv ven iz gozda, ne vem koliko let in bo še zmeri isti, kot je bil na začetku. In to velja tudi za druge stvari. On je recimo alergičen na poceni za nič robo. In zato je začel izdelovati kvalitetne produkte. Recimo izdelal je lopate in potem je šel pred železnine oziroma pred trgovine, ki so prodajale tiste lopate, slabe lopate in je potem ljudi, ko so prišli ven z ono lopato, jim je rekel, a veste, kakšno lopato ste vi zdaj kupili za nič. In je rekel, lahko vam pokažem, če hočete. In je pokazal svojo lopato in jo je probal zviti. In moj ata je zelo močen človek in je ni mogel zviti nikakor. Potem je pa vzel lopato od unga in jo je zvil, kada je iz papirja narejena. In je rekel, to je škart roba. Vi ste kupili škart robo. In potem je na ta način v bistvu prodal svoje izdelke, ampak nikoli njegov namen ni bil, ne vem, demantirati druzga. Demantirati druzga samo, če prodaja slabo robo. Če bi ljudje prodajali dobro robo, bi on pa si najdel svoje druge stranke. No in na tak način je začel, se pravi, vedno mu je bil cilj pomoč ljudem. Se pravi, potem je ustanovil firmo, začel delati izdelke iz železa, recimo škripce, drsnike, razno razne stvari, ne vem točno kaj v bistvu v resnici je vse delal. Ampak poanta je bila v tem, vedno je želel izboljšati življenje ljudi. In počasi si je na različen način dobival svoje stranke, svojo bazo strank. In vedno, kar je najbolj pomembno, ker je bilo to njegovo podjetje, ni kar on trošil denarje, ker vsa denar, ki ga je trošil, je bil itak njegov, ki ga je on mogel sam zaslužiti. Zato je zelo pazil, kam bo dal kakšen evro, zelo je pazil, kako bo naredil, da bo vse štimal. Poleg tega je pa moj ata zelo veren. To ne pomeni, da morate vi hoditi v cerkev, ampak on verjame v dobro in v slabo in verjame, da se dobro vrača z dobrim, slabo slabim in da ne smemo drugim ljudem delati to, kar ne bi delali sebi in podobno. Skratka, zakaj je to pomembno? Njegova integriteta pri poslu je izjemnega pomena zaradi tega, ker
je on vedno pazil, da so delavci dobro plačani. Tudi če on ni imel za sebe zaplačati, prvo je delavcem plačal, šele potem sebi. Vedno ga je skrbel, tudi kadar je bil upad prometa, kako bi lahko delavcem izplačal ali božičnico, ali regres, vse te stvari, ki se pač ne bi izplačevale. Se pravi, vedno je imel srce na ta pravem mestu in njegovi delavci so vedno dobro zaslužili, kljub temu, da so delali v proizvodnji, so imeli krepko čez minimalca. In kaj vam hočem pri tem povedati? On recimo v politiki vedno voli ljudi, ki razumejo podjetnike. Zakaj? Zaradi tega, ker kot sem že v enem od prejšnjih videov povedala, ves denar v državno blagajno se priteka iz strani podjetnikov, tako ali drugače. Ker če ste podjetnik, morate plačati davke. Če ste zaposleni pri podjetniku, mora podjetnik za vas, za to, da vam izplača plačo, plačati davke. Naslednja zadeva, če ste zaposleni v javni upravi, ste v resnici dobili denar iz javne vreče, ki so jo financirali podjetniki in potem davek, ki se vam oteče, v resnici posredno še zmeri davek, ki je pritekel od podjetnikov. In kaj je najbolj pomembno pri tem, če podjetnik se odloči, da bo šel v politiko, gre v politiko iz podjetniške mentalitete. Podjetniška mentaliteta je pa taka, ne zapravljamo denarja za nepotrebne stvari. Drugič, ne dajemo, poiščemo najboljše razmerje med kvaliteto in ceno. Ne pomeni, da kupimo vse najbolj pocen, ampak najdemo tisti izdelek oziroma tisto storitev, ki bo našemu poslu najbolj koristila, za najnižjo oziroma najbolj optimalno ceno in za najboljšo kakovost seveda te storitve. In če pride podjetnik v vlado, v parlament ali kakorkoli, bo po istem principu vodil tudi državo. Zaradi tega, ker bo vedel, za koliko se stvari dobivajo in tudi zahteval bo odličnost od stvari, ki se financirajo iz javnega denarja, ker bo imel občutek, da je to, ker bo vedel, da je to njegov denar, ker ne bo tega denarja trošil za brezvezne stvari. In on, podjetniki imajo tudi občutek, katere stvari so pomembne in katere stvari so bolj pomembne in katere stvari so manj pomembne. Če bo podjetnik vedel, da je zdrava prehrana za njega pomembna, zato da lahko on dobro dela, bo investiral v zdravo prehrano, ne glede na to, da je mogoče dražja ali pa manj, kako bi temu rekla, manj praktična, kot kar mogoče neka hitra hrana na poti, ker se bo tega naučil zgrda v svojem poslu, ker če bo on na bolniški, ne bo noben mogel delati na mestnega, oziroma če bo na bolniški, si jo bo itak mogel sam plačevati. Zato ima podjetnik vedno v glavi širšo sliko. In tudi kaj je pomembno, da podjetnik ve? Podjetnik ve, da je treba poskrbeti, da bo stranka na koncu zadovoljna. Ne samo, da on dobi denar, ampak stranka mora biti na koncu srečna. Njegov uporabnik storitev mora biti na koncu srečen, ker če ni srečen, se ne vrne oziroma ne priporoči njega svojim prijateljem ali pa celo obratno njega pokritizira vsem ljudem in zaradi tega on zgubi svoj posel. In zaradi tega podjetnik mora ves čas ohranjati visok nivo storitev in visok nivo izdelkov, ker če ne, so mu dnevi v podjetniški sceni šteti. In če nekdo tak pride v parlament s to miselnostjo, je to veliko bolje za moje pojme, kot da pride nekdo, ki je pač bil na faksu 6 let in se je učil stvari iz knjig, nima pojma, kako stvari funkcionirajo, on v osnovi vidi podjetnike kot nekoga, ki recimo, ne vem, ful služijo denarja in si reče, ja, če oni več služijo, potem zakaj jim ne bi več vzel, pa dal tistim bogim, ki ne morejo. To ni v redu princip, zaradi tega, ker te ljudje se ne znajo uživljati v podjetnika, ker nikoli niso imeli podjetja in če nekdo nikoli ni imel podjetja, ne ve, kako je to, ko moreš ti, ne vem, 600-800 evrov zaslužiti, samo zato, da lahko državi plačaš. Kaj je šele za to, da si lahko potne stroške pokriješ, malce pokriješ ali pa še kaj svoje plače? Ali pa bolniške, bog ne daj, da se ti kaj zgodi in da moraš to pokrivati. In zaradi tega jaz pač ne želim voliti v vlado ljudi, ki po domače povedane za moje pojme nimajo pojma o životu. Jaz sama sebe nikoli ne bi volila v parlament po tistem, ko sem jaz zaključila faks in sem pač nekaj vedela, imela neko znanje iz knjig, ali pa po tistem, ko sem recimo nekaj časa delala na RTV-ju, ali pa ko sem bila nekaj časa zaposlena pač v privatni firmi, samo kot zaposlena in nisem imela nobenega občutka odgovornosti do firme.
Me razumete? Ampak zdaj se pa sama se počutim primerna, veliko bolj primerna, ne rečem, da sem najbolj primeren kandidat, ampak se počutim veliko bolj primerna, da me recimo nekdo voli na volitve v državni zbor, zaradi tega, ker jaz sem zdaj veliko bolj pazljiva do denarja, oziroma to ne pomeni, da sem škrta pa da ne investiram, ampak res poskušam denar dati tam, kjer da denar novo vrednost, kjer ustvari denar več denarja, ne pa tja, kjer izginja kot bom rekla, usod brez dna, me razumete, a ne? In zaradi tega se zelo zavedam, a ne, tudi ko gledam državne probleme, ki jih imamo, pa zdravstvo, pa to, še posebej v oziru mojega znanja glede prehrane. Jaz recimo vem, da če bi, ne rečem, da bi mogli vsi rastlinsko hrano takoj osvojiti od začetka, ker vem, da je to utopično. Ampak če bi bili zdravniki, recimo primer, ali pa zdravstveni delavci, zelo dobro seznanjeni z vplivom primer celostne rastlinske prehrane na pojavnost ali pa ozdravitev srčno-žilne bolezni, diabetesa, različnih vrst raka in podobno, in če bi svojim pacijentom rekli, lejte, imate eno možnost tablete, imate pa tudi drugo možnost, da spremenite svoj način prehranjevanja na ta in ta način. Ta in ta človek je pokazal, da je ta in ta način učinkovit za zmanjševanje plakov v vaših žilah, vam razširi se žile in se vam lahko vsi simptomi ponehajo, da bi ljudje vsaj imeli izbiro. Zdaj pa ljudje nimajo pojma, ljudje sploh ne vejo, da obstaja recimo ta prehrana in potem pač hodijo od zdravnika do zdravnika, porabljajo javni denar za potrebe teh pregledov, na koncu pa nič ne naredijo, potem pa zraven še uporabljajo zdravila, ki spet se financirajo iz državne blagajne. In kot podjetnica oziroma kot prehranska svetovalka vem, kako bi lahko prestrukturacija zdravstvenega sistema, ki bi se fokusirala na preventivo, ampak ne tako, kot kar se zdaj oni pravijo, preventiva je to, da se gibaš, pa da se redno pregleduješ, a ne, da si pregleduješ puls pa te stvari. Ne, preventiva je sprememba dejanj, a ne, prej so ljudje delali neka dejanja, ki so jih vodila do določenega stanja. In ko ti prideš do določenega zdravstvenega stanja, moraš ti pogledati na svoje življenje, pogledati, kaj si delal, oziroma vse, kaj delaš, kako misliš, kaj ješ, kaj počneš, in potem moraš, če želiš to stanje obrniti, ta dejanje diametralno spremeniti, zato da bi bilo kaj drugače. Se pravi, naše zdravstvo, če bi hotel prehraniti ogromne količine denarja, kar je meni kot podjetnici v interesu, bi se mogel osredotočiti na to, kako naj ljudje spremenijo dnevna dejanja, ki jih vodijo v bolezen pa v degradacijo tkiv, in potem bi ob tej spremembi bili ljudje bolj zdravi, bi hodili manj na preglede in potem zdravstvo ne bi bilo več tak problem, zaradi tega, ker bi imeli manjšo potrebo po zdravnikih, oziroma bi lahko ljudje zdravniki komot imeli 100 tisoč pacijentov ali pa kakorkoli, zaradi tega, ker bi ta pacijent mogoče prišel enkrat na 3 leta, ki bi, ne vem, imel kaj za zašivati ali pa kaj za operirati ali pa karkoli tazga, ki bi se mu, ne vem, noga zlomila. A ne, ne bi pa več imeli teh kroničnih bolnikov, ki se stalno vračajo. Ne bi imeli več otrok zabasanih, ki bi imeli polne nose sluzi ali pa kaj tazga, ker bi enostavno vedeli, da bi jim rekli, lejte, mlečni izdelki za otroke niso oziroma niso za odraščujoče ljudi, ker nimamo več encimov za prebavo kazeina, nimamo laktaze za prebavo laktoze in potem je to neprebavljiva stvar za naše človeško telo in s tem nimamo kaj delati. A ne? Drugo, kje bi lahko prehranili denar? Pri tem, da bi prestrukturirali kmetijstvo, a ne, da bi bilo manj živinoreje in več sadjereje oziroma več sonaravnega poljedelstva, da bi se bolj v to vključili, a ne, ker tam ne bi rabili umetni gnojil, spet pade en strošek. Drugo, a ne, ne bi rabili subvencionirati, bom rekla, potratnih praks, ne? Ker če mi subvencioniramo živinorejo, poskrbimo, da je meso bolj poceni, a s tem tudi subvencioniramo, bom rekla, pridelavo hrane, ki je zelo draga, ki porabi ogromno vode, ki proizvede ogromno odpada, ogromno iztrebkov, ki jih je pač treba nekam dati, ki proizvede ogromno scenice oziroma tega, a ne, kar gre potem v vodo in ogroža našo vodo, skratka, mi subvencioniramo neki, kar našemu okolju škodi, kar pa hkrati škodi tudi ljudem. In drugo, kar je, a ne, ker mi subvencioniramo recimo
kravje mleko, ker subvencioniramo vzrejo živali za meso, potem meso nima realne cene. In ko meso nima realne cene, potem ga želijo kupovati tudi tisti z nižjim ekonomskim statusom. In ljudje pač na splošno ne sprevidijo, da meso ni neka stvar, ki bi se jedlo vsak dan. Meso je bilo od nekdaj luksus. Pa ne rečem, da jaz podpiram to, da revni ljudje ne morejo jesti mesa, ampak noben človek ne bi mogel jesti mesa vsak dan v večjih količinah, kar mi delamo v Sloveniji. Ne? Zaradi tega, ker pač to enostavno okoljsko je totalno neuzdržno. A ne? Včasih moje stare mame je bilo meso enkrat na teden na krožniku, en mehen košček, zaradi tega, ker je bila pač to družina z 10 ljudmi. Ne? Zdaj pa se je to razmerje na krožniku totalno obrnilo in pri tem v bistvu država tudi, bom reka, pomaga in milijone subvencionirajo pač kmetom, ki vzrejejo pač živino in zaradi tega kmetje lahko dajo neko dokaj konkurenčno ceno mesa, a ne? In potem se seveda ljudje za to odločijo, a ne? In jaz ne pravim, da moglo biti meso ful drago, mislim, dobro, pustimo etične vidike, ampak čist, če pogledamo iz tega, samo fair cena bi mogla biti, a ne? Da pač ljudje vejo, ok, ne vem, kupil bom pečenko, ampak jo bom jedel, ne vem, enkrat na teden ali pa enkrat na mesec, da bo pač to kot praznik. Pa spet, tega ne podpiram kot veganka, jaz sem hočem govoriti zdaj iz vidika vodenja države. Ne zdi se mi prav, da država financira stvari, ki v končni fazi škodujejo okolju in ki škodujejo potrošniku na koncu, ker če pač človek je preveč mesa, je srčno-žilna bolezen na stara leta ali pa kakšne take stvari praktično skoraj neizogibno, če nima zelo dobrih genov. Ne? Skratka, da nadaljujem, zakaj bi podjetnik mogel voditi državo. Se pravi, podjetnik je nek človek, ki vidi širšo sliko, ki vidi, kam se splača dajati denar, da bo država bogatela in da bojo ljudje čutili večjo blaginjo, in kam denar odteka, kjer v bistvu mi še dodatno zgubljamo ne samo denar, ampak zgubljamo, ne vem, rodovitne površine in tako dalje. In zaradi tega bi jaz pač v vlado volila podjetnike, zaradi tega, ker konc koncev moramo se sprijazniti s tem, da država je v končni fazi podjetja. Slovenija d.o.o. in vsi organi, ki za Slovenijo delajo, so, bom rekla, privatna podjetja. In pač ti lahko vodiš podjetje slabo in rabiš se skozi zadolževati in mečeš denar levo-desno, lahko pa ti vodiš podjetje, kot da bi vodil svoje podjetje, se pravi vitko. Pogledaš, ok, ne vem, te poklici so pomembni za nas, recimo dobri učitelji, z malo učenci, da se jim res lahko posvetijo vsakmu svoje, pa da predavajo dobre stvari, pa kvaliteten kurikulum, to je za našo državo pomemben. Se pravi, jih moramo dobro plačati, pa morajo biti dobro usposobljeni, ampak morajo zato tudi dobro delati. Se pravi, potem drugo, rabimo sposobne zdravnike, ki bojo znali tudi o preventivi, se pravi, moramo šolski sistem, kar se tiče izobraževanja medicincev, spremeniti tako, da bojo imeli vključeno ogromno tudi lifestyle medicine, da bojo znali stvari preprečiti. Potem moramo pogledati še druge veje medicine, ki niso pri nas zastopane, so pa izjemno učinkovite na področju preprečevanja kroničnih degenerativnih bolezni, recimo tradicionalna kitajska medicina, ajurveda, dobimo najboljše praktikante, nekako pomagamo, da ljudje lahko pridejo do teh storitev po ugodnih cenah, pogledamo tudi davčne stopnje, kakšne so primerne, katere stvari bolj obdavčiti, katere stvari manj obdavčiti, pa rečemo recimo, da tiste stvari, ki za ljudi niso nujne in jim škodijo, lahko bolj obdavčimo, recimo cigarete pa alkohol, medtem ko stvari, brez katerih ljudje ne morejo preživeti oziroma, ne vem, stvari, ki jih ljudje rabijo za ogrevanje, recimo, ne vem, bencin, ki jih rabijo za to, da se prepeljujejo okoli, tega ne bomo toliko obdavčili in tako dalje, če me razumete. A ne? Se pravi, tle država lahko posreduje in tukaj bi podjetniki zelo pomembno vlogo igrali, da bi res videli, katere stvari oziroma kateri kadri se pojavljajo, ki nimajo nobenega smisla, ki v bistvu so samo tam, da vlečejo denar, ne pa zato, da kaj konkretnega to prinašajo naši državi in bi potem postavili močno državo, ki je, ki ima kvaliteten zdravstveni sistem, ki temelji na preventivi in na temu, da se dejansko stvar pozdravi in da se človek ne vrne več nazaj, ne samo, da predpisujejo tablete in tako dalje. In tudi
če bi državo vodil podjetnik, bi imel posebno, poseben posluh za druge podjetnike, a ne? Ker bi vedel, aha, ok, če hoče podjetnik dobro prosperirati, če hoče zaposlovati veliko ljudi, ga ne smemo preveč obdavčiti, a ne zaradi tega, ker bo potem ali zgubil motivacijo, ali ljudem ne bo mogel tok dati, ali bo bolj v strahu, da mu bo zmanjkalo denarja za kakšne druge stvari in bo pol bolj kopičil na mest, da bi dajal, dejmo, kako mu lahko stopimo nasproti, da mu pomagamo, a ne? Ker če imaš ti zdravo podjetništvo in zdravo gospodarstvo, potem ni problema, imajo ljudje zaposlitve, imajo dobre plače, a ne? Če pa ti ljudi stiskaš, a ne? In da jim pokažeš, da več, ko bojo zaslužili, več jim boš proporcionalno ti vzel, potem pa ljudi ti demotiviraš od tega, da bi rastel in da bi rasli in jih motiviraš za to, da delajo na črno, motiviraš jih za to, da skrivajo dohodke in je to v bistvu tvoja krivda zaradi tega, ker si se nanje toliko besil. Po drugi strani pa ne razumeš, da ljudje, na katere se obešaš, so tisti, ki tebi nosijo kruh, so tisti, ki ti omogočajo sploh, da imaš socialne transferje, da imaš pokojnine, da imaš razne take zadeve, a ne? In podjetnik bi se tudi zavedal, a ne? Velikrat med politiki slišimo, ja, mi se bomo zavzeli za ranljive skupine, za une, za druge. To so samo politične floskule in obljube, zaradi tega, da ljudje reče, o, koliko so fajn, ko skrbijo za njih. Ampak v bistvu je tu bedarija, ker če ti hočeš poskrbeti za socialno šibke, a veste, za koga moraš v resnici poskrbeti? Za najmočnejše v družbi. Ti moraš podpreti tiste, ki ustvarjajo kapital, ti moraš podpreti mlade, ti moraš podpreti mlade, da začnejo ustvarjati, da odprejo podjetja, da ustvarjajo vrednost na tržišču, ker s tem bo pretekel kapital in od tega kapitala, ki boš pač vzel nek razumen davek, boš ti pol lahko še lepo skrbil za ranljive pa za recimo upokojence dobro pa za tako. Čim se pa ti direktno fokusiraš takoj na upokojence, pa takoj samo na ranljive skupine, to pomeniš, da moraš ti močni skupini, se moraš obesti na močno skupino in njim vzeti za to, da bi lahko unim dal. In potem podreš totalno ekosistema, ne? Zaradi tega, ker ti močni jim vzameš moč, jim vzameš motivacijo in potem na koncu vsi bi večji reveži. Upokojenci so večji reveži, ker imamo premalo podjetij odprtih. Invalidi so večji reveži, ker mladi bežijo tujino, tam odpirajo firme in drugim državam dajejo davk na mesto, da bi jih dali nam. In zato je kriv ta sistem, ki je tako nastavljen, da je ko ena roparska ptica, ki sam cuza in cuza in cuza. In še enkrat povem, če bi podjetniki prišli, bom rekla, v parlament, bi sem prepričana veliko bolj odgovorno ronal do denarja, zaradi tega, ker imajo to v sebi, ker so več in več let delali na tem. In tudi, če je ta podjetnik, če je, ne vem, mu trikrat vmes firma pač propadla, da je šel v stečaj, pa se je nekaj novega lotil ali pa mogel izboljšati, to ni nič sramotnega. Hvala Bogu, da je to izkusil zaradi tega, da tega ne bo ponavljal drugje, oziroma da se je prek tega kalil in učil. In to je tudi eden od razlogov, zakaj sem se jaz odločila, da bom kandidirala pri stranki Resnica. Prvič zaradi tega, ker nas je veliko samostojnih podjetnikov tle, drugič zaradi tega, ker je predsednik naše stranke samostojni podjetnik. Mislim, da tudi podpredsednik naše stranke je samostojni podjetnik. Skratka, zelo veliko nas je takih, ki imamo jasno predstavo o tem, da denar mora iz nekje prideti in da je z denarjem treba gospodarno ravnati. Ker kaj je politika? Politika je vzemanje deleža denarja državljanom in smotrno razporejanje tega denarja med ljudi in med projekte. In jaz verjamem, da podjetnik lahko veliko bolj smotrno odloči, v katere projekte naj se denar da, kot nekdo, ki je mogoče do 30. leta bil na, da ne bom zdaj kjeremu faksu rekla, bil na FDV-ju ali na Filofaksu ali na bilo kjerem faksu, kjer je pač knjige bral in filozofiral o Marksu, o Leninu, o raznih ljudeh za nazaj, ne? Nima pa tega znanja v praksi, kako je treba upravljati s kapitalom in kaj je smiselno, kaj ni smiselno, kaj je dobro, kaj ni dobro za ljudi. A ne? In za konc bi vam povedala še samo eno zgodbico na to temo. Imam še eno drugo prijateljico zelo dobro, Tatjano, ki ima svoj uspešen butik. Ona je, mislim, da parkrat mogla firmo zapreti, ker so se
situacije na trgu, ona je podjetnica, situacije na trgu so se tako spremenile, da je pač enostavno mogla to narediti, da je preživela, se pravi, zapreti firmo, na novo odpreti in niti v neki druzga. In ni zaradi tega noben loser ali pa karkoli, ker se je z vsake stvari naučila, vedno je nekaj dobrega vam potegnila in ima uspešen butik v Slovenski Bistrici, kamor hodijo ljudje iz cele Slovenije. Vidim, kako ji gre in zakaj ji gre, ker ima dober odnos do strank, ker ima primerne cene, ker cen nima preveč nabitih ali pa preniskih za to, da bi ona crkna. Lihta prave, a ne? Ker se skozi prilagaja trgu, skozi gleda, ok, kaj si stranke želijo, kaj je za stranke dober, kaj strankam koristi in se ona temu pač prilagaja. In take ljudi jaz najbolj spoštujem in zaradi tega jaz verjamem, da bi take ljudje mogli voditi državo. Kaj pa vi mislite? Napišite v komentarji in se slišimo naslednjič.